Moje ime je Gaja Kulenc in sem dijakinja razreda M2E in kandidiram za predstavnico sveta zavoda. Rada bi pripomogla k še boljšem razvoju naše šole. Sem odločna ter si zastavljam cilje, ki jih na koncu tudi uresničim. Vodi me misel, da je vsak velik uspeh zmaga v vztrajnosti. Volite zame za še boljšo prihodnost vaše šole.